Poved, torej zdaj že poznamo, ne, še 30, 29 drugih boste lahko prebrali. Ja, ostanite na telefonski zvezi, bo Maja vzela vaše podatke, tako eno poletno štivo, ne, vam bomo poslali. Dobro? Ja, ja, dobro. Tako, hvala lepa za sodelovanje, gospa Anica, prijetno sredo, seveda ste pa tudi v žrebu za glavno nagrado ob koncu sezone, ne, kot ste že verjetno veste. O tem pa več, ko bo čas za to, ne, kaj je glavna nagrada, ki jo podarja Planinska zveza Slovenije. Hvala še enkrat, Anica, za sodelovanje, prijeten dan. In to je bil povzetek najnovejših napotkov.